Pozdravljeni! Danes vam bom več povedala o SLA tehnologiji oziroma stereolitografiji. SLA tehnologija deluje na način, da iz fotopolimera oziroma tekočine raste izdelek in ga strjuje svetloba. Gre za tehnologijo, ki je v zadnjem času vedno bolj pogosta in široko uporabljena, predvsem takrat, ko stranka išče oziroma zahteva gladke površine, kjer išče približek materiala ABS ali pa morda transparentne oziroma prozorne kose. SLA tehnologija je odlična izbira za izdelavo funkcionalnih, kompleksnih kosov, predvsem takrat, ko material ustreza vašim končnim potrebam. Stroškovno sprejemljiva izdelava je za manjše količine kosov, za serijo pa je cenovno nesprejemljiva, saj je potrebno precej ročnega dela. In sicer kose je potrebno pobrusiti oziroma odstraniti podporni material in ta del ročno zgladiti. Prednosti SLA tehnologije je tudi v tem, da je možna naknadna obdelava površine, na primer peskati, polirati, brusiti, barvati. In tako obdelani printi so lahko idealni kot pramodeli za vakuumsko ulivanje. SLA tehnologija je zelo uporabna v različnih panogah, predvsem tam, kjer se zahtevajo tehnični kosi, kjer se zahteva natančnost, pa tudi primerni so na področju livarstva. Vkolikor imate kakršnokoli vprašanje o SLA tehnologiji, nam pošljite na mail info@kemec.si. V naslednjem tednu vam bom več povedala o PolyJet tehnologiji.